Najboljše pri tem, da gojimo zelišča doma, je to, da so vedno pri roki in da so vedno sveža. Sicer pa so zelišča fantastična, tudi če jih sadimo same zase. Ob hiši, na vrtu, na sklanjaku ali v loncih. Zraven aromatičnih imajo zelišča tudi številne zdravilne lastnosti. Imajo bogato rast, različno rast, lepo cvetijo in še privabljajo žuželke. Zelišča obožujejo sonce, saj sprošča eterična olja. Njihov vonj jih iz preprostih rastlin spremeni v božansko sestavino, ki jo lahko uporabimo v kuhinji. Najboljše je, da ko jih porežemo, jih uporabimo čim bolj sveža. Šopek zelišč, malo domišljije in še tako preprosta jed postane prava specialiteta. Nekatera zelišča gojimo doma v lončkih, druga, kot so pa na primer peteršilj in bazilika, ki odlično pašeta tudi v bučino juho, pa v večjih količinah na vrtu. Saj jih porabimo enostavno preveč. Če slučajno nimate doma vrta ali na njem prostora, brez skrbi, potrebujete samo nekaj lončkov na balkonu ali okenski polici in zelišč boste imeli dovolj za sprotno uporabo. Jesen je odličen čas, da si vzgojimo zalogo zelišč za zimo. Peteršilj, bazilika, drobnjak, limonska travica in origano so zelišča, ki jih je zelo enostavno vzgojiti iz semen. Vse, kar potrebujete, je lonček napolnjen substratom, nežno razporedimo, evo, in semena. Pri zeliščih moramo paziti, saj so semena še bolj drobna kot tista pri zelenjadnicah. Poskusimo jih čim bolj enakomerno razporediti, da jih bomo potem lažje rečili in presajali. Semena na to zalijemo. Jaz uporabim kar morsko spužvo, da je curek čim bolj nežen. Lonček pokrijemo in ga za 2 do 4 tedne, odvisno od vrste, damo na toplo, da semena uskalijo. Potem pa mlade rastlinice posamezno presadimo v lončke in jih postavimo na okensko polico čim bliže kuhinji. Merkur, vse urejeno.